Pozdravljen, Sašo. Pozdravljena. Na pričujočem 61. jazz festivalu Ljubljana predstavljaš svoj novi projekt Kind of Laibach, ki je izšel pri Nika Records. Gre za klavirsko reinterpretacijo nekaterih skladb kolektiva Laibach. Na albumu pa je tudi pet vaših skladb, ki funkcionirajo kot prehodi, čeprav lahko stojijo tudi kot samostojne skladbe. Kakšno delo je Kind of Laibach in kaj ste želeli z njim doseči? Gre za sodobno, klasično klavirsko delo z improviziranimi vložki. In vse skupaj se pa vrti okoli teh motivov petih skladb, ki se jih že omenila. Se pravi Smrt za smrt, Krvava gruda, Plodna zemlja, Brat moj, Ti, ki izzivaš in Resistance is futile. Mhm. Bil pa si tudi član kolektiva Laibach 6 let. Delovali ste v tem kolektivu med leti 2007 in 2013. Skupini si se pridružil kot zamenjava za Primoža Hladnika, ki ga poznamo tudi iz Dua Silence. In v kolektivu Laibach ste koncertirali v sklopu turneje Folk Tour, posneli glasbo za znanstveno-fantastično akcijsko komedijo Jekleno nebo, nastopili v londonski galeriji Tate in posneli Laibach Kunstderfuge, elektronsko različico Bachove Die Kunstderfuge. Že takrat pa ste igrali tudi na novo aranžirane skladbe z albuma Laibach Revisited, ki je prav tako izšel nedavno in ki je tudi osnova za pričujoče delo Kind of Laibach. Kako razumete glasbeno ustvarjanje kolektiva Laibach in kako se vi umeščate vanj? Glasbeno ustvarjanje kolektiva Laibach dojemam kot kot svojevrsten fenomen na več področjih umetnosti. Sam sem pa eden izmed soustvarjalcev skupnega zvočnega jezika. In kaj še je ta skupni zvočni jezik? Močan. Močan. Intenziven. Intenziven. Lani si se vrnil iz večletnega bivanja v Franciji, kjer si delal tudi kot korepetitor v Pantheatre, pariškem gledališču, ki sledi principom vokalnega izražanja, kot ga je razvijal Roy Hart, učenec znamenitega glasbenega pedagoga in tudi terapevta Alfreda Wolfsona. Hart je nekoč dejal, da je glas aktivna življenjska sila pristnega izražanja ali da je glas mišica duše. Kako razumete vokalno ustvarjanje, kot sta ga začrtala Wolfson in Hart? Vokalni izraz namreč tudi poučuješ v umetnostnem središču Roy Hart v Južni Franciji. Se pravi, če imamo na eni strani klavir, ki sam zase nima neke funkcije, oziroma vsaj osebno klavir razumem nekaj kot nekaj, kar ni res. Imamo na drugi strani človeški glas, ki sta ga Wolfson in Hart umestila tako v teater, kot tudi na neki osebni psihološki ravni. V bistvu v glasu se skriva marsikaj, oziroma v glasu se skriva vse. Nekaterih stvari se zavedamo, nekaterih se pač ne. Mene
torej osebno zanimajo stvari, ki se jih ne zavedamo. Prav tako je zapuščina Wolfsona in Harta gre v to isto smer. Tam se zgodijo razni preklopi. Konkretno v samem obsegu glasu, barvi, interpretaciji in seveda tudi na osebni ravni. Ja, zdaj Wolfson in Hart sta res razvila eno zelo poseben pogled na delo z glasom, na delo z vokalom. In a se lahko ti njuni principi prenesejo tudi na inštrumente? Rekli ste, da pravzaprav iščete krik klavirja, pa tudi Wolfson je iskal svoj krik oziroma je razvil svoj pristop k umetniškemu dojemanju in razvijanju glasu kot odgovor na krike, ki jih je slišal na bojiščih prve svetovne vojne. Tako da moje vprašanje je v bistvu, ali lahko njune principe prenesemo iz vokalnega izražanja na izražanje z inštrumenti. V Penn Theatru in kasneje tudi v umetniškem centru Roy Hart sem se naučil slediti svojim impulzom in jih tudi izraziti. Sprva preko klavirja, kasneje tudi preko svojega glasu. Kako pa vi, ti, recimo, kako razumeš ta odnos med umetnostjo in terapijo? Zaradi tega, ker zdi se mi, da imamo nekako dva tabora. Eni glasbeniki so naklonjeni k temu, da razmišljajo o umetnosti tudi kot neke vrste terapiji, nekateri pa so pravzaprav skoraj striktno proti temu. Kakšen pa je tvoj pogled na vse skupaj? Načeloma nisem proti terapiji kot taki. Me pa seveda zanima, kako to izraziti na odru, se pravi z neko drugo, z drugo distanco. Da ne grem se terapije na odru, to sem želel povedati. Pa kaj pravzaprav to pomeni? Zaradi tega, ker zelo veliko glasbenikov bo reklo ta isti stavek, ne grem se terapije na odru, ne grem se terapije na odru. Zakaj ne? Zakaj je to tak faux pas med glasbeniki? Se mi zdi, da lahko to energijo preusmerim v sam ton klavirja. Bolj me zanima končni, bolj me zanima zvok. Kričim, ko igram. Skozi klavir. In si tudi želim, da klavir kriči skupaj z mano. Skupaj s tabo. Ok. Zdaj delate seveda v gledališču, delate z glasom in to pedagoško delo z glasom je specifično. V vašem primeru poteka v živo, je kontaktno, delate s telesi glasbenikov. In kako je na vaše delo kot glasbenik, kot pedagog pravzaprav vplivala pandemija COVID-19? Ali je sploh mogoče izvajati to vrstno kontaktno glasbeno pedagogiko nadaljavo? Se bo za vas svet spremenil
v, pač, v tej novi, novih razmerah pandemije. Svet se bo spremenil, ja. V bistvu bil sem na poti v začetku marca sem bil na poti v Brazilijo, kjer bi moral poučevati skupaj z vrhunsko pedagoginjo in gledališko režiserko Lindo Weiss. Vendar sem se v Parizu obrnil nazaj in prišel v Ljubljano v svoje stanovanje, kjer sem odživel to karanteno. Zdi se mi, da oziroma niti, mogoče niti nimam želje, da bi to delo opravljal preko spleta. Vendar, če bo šlo tako naprej, bom verjetno moral poiskati neko rešitev. In se mogoče malo bolj iz tehničnega vidika, iz tehnične strani lotiti. A pa misliš, da bo mogoče ta spletni način poučevanja dal kakšne nove, nepredvidene pedagoške rezultate, ki jih si pravzaprav še niti ne moremo predstavljati, ker se to sistematično na globalni ravni še ni delal, ali bo to v bistvu zmeri za glasbo pravzaprav nekaj, kar je v drugem redu, ne? Težko je nadomestiti koncert v živo s prenosom preko spleta, ne? To so vendarle neke začasne rešitve. Ali misliš, da se bo znotraj tega uspelo, res uspelo razviti tudi neke učinkovite prakse za prihodnost? Jaz sem malo bolj stara šola glede tega. Potrebujem človeka pred sabo. Verjetno do neke mere se bo moralo razviti. Jaz bom pa vztrajal do konca. Dokler ne bo konec. Kako pa je igrati pred prazno dvorano? Se razlikuje? Zelo. Ja. Na srečo mislim, da imam kar dovolj domišljije. In sem si pričaral polno dvorano v glavi med tem, ko sem odigral ta program. Aha, z publiko po svoji izbiri. Verjetno, ja. Od najbolj zahtevne do manj zahtevne.